Slovenska osamosvojitev ne bo uspela, če ne bo zavarovana. Je bila na žalost do zadnjega trenutka precej na nizki ravni. Ljudje enostavno niso verjeli, da se bo zgodilo nekaj takšnega, da bi se morali braniti. Agencija Varianta je v začetku januarja leta 1991, en mesec po plebiscitu, naredila raziskavo v Sloveniji, kjer je vprašala ljudi, ali se vam zdi oborožena intervencija jugoslovanske armade ob proglasitvi slovenske samostojnosti verjetna ali ne. Zdaj je odgovorilo 7,5% vprašanja. Samo 7% ljudi se je zdelo realno, da bo prišlo do vojne. Morda se je podzavesti se je tega balo 90%, ampak o tem pravzaprav niso hoteli razmišljati. Češ, bo že nekako. Zdaj vendar 20. stoletje in ravni Evropa, pa morda NATO in to se ne sme več zgoditi. Zdaj razmere so bile v maju leta 1990, ko se je začel ta projekt, o katerem danes govorimo, še bistveno bolj kompleksno, tudi bolj kaotično, ko gre za odnos tega vprašanja. Ker se o tem lahko najmanj diskutiralo, pač v prejšnjem režimu, je bila ta tema tudi najmanj izdiskutirana. In ko smo kot člani nove vlade prisegali v slovenskem parlamentu, mislim, da je bilo to 16. maja, se je takoj pokazalo, da bo to pravzaprav eden naših ključnih problemov, ker so z vseh strani prihajala poročila iz občin, glavnem od predsednikov občinskih skupčin, sedanjih županov, da se razorožuje teritorijalno obrambo. To je bilo že kar nekaj tednov po volitvah, pravzaprav je bilo to več kot en mesec po prvem krogu volitev. Se prečujem. Nova skupščina je bila konstituirana že kar nekaj časa. Konstituirana je bilo novo predsedstvo, se pravi formalni poveljnik ali pa sopoveljujoči teritorijalne obrambe. Do takrat je funkcionirala stara vlada, oziroma izvršni svet za vsemi resori s tajno službo, ki je imela skoraj 1000 zaposlenih in za katero je gospod Ertel nedavno rekel v intervjuju, da je vedela vse to tisto, kar se je dogajalo v Beogradu. Se pravi, so jasno vedeli tudi za nameravno razorožitev teritorijalne obrambe, kasneje bilo odkritih več dokumentov, ki to seveda tudi potrjujejo. Ampak nas ni nihče obvestil. Pa recimo, da bi bilo težko obvestiti nekoga, ki je bil samo kandidat za ministra in niti še ni imel formalne pristojnosti. Ampak tukaj je bil predsednik skupščine dr. Bučar, ki je že imel formalno pooblastila. Vse tukaj je bilo kompletno predsedstvo republike, ki je imelo ne samo formalno pooblastila, ampak je bil to organ, ki bi moral biti tudi po takratni zakonodaji. Ne? Tudi jugoslovanski o tem obveščen oziroma vprašan. Nič od tega se formalno ni zgodilo, neformalno so nekateri bili obveščeni, kot smo lahko kasneje ugotovili, ampak na tistem sestanku pri dr. Bučarju, takoj po prisegi prve vlade, ni bilo nobene uradne informacije. Samo informacije iz občin, da se nekaj dogaja. In to, da pravzaprav niti ne gre za razorožitev, ampak da gre samo za premeščanje orožja teritorijalne obrambe na bolj varne lokacije, je bila potem uradna verzija, ki se je ponavljala še nekaj dni. Vse dokler ni prišlo dokler nismo dobili roke dveh dokumentov, ključni je bil ukaz generala Hočevarja, takratnega načelnika Republiškega štaba teritorijalne obrambe. Ta ukaz je pridobil Tone Krković, mislim, da preko Radeta Klisariča. In še takrat, ko sem izponesel ta ukaz na sejo predsedstva republike, je nekaterim postalo jasno ali pa se niso mogli več delati, da tukaj ne gre za dejansko razorožitev. In ko sem jaz prevzel resor, sem tudi dobil od takratnega republiškega svetovalca Mirana Bogataja
zabeležko njegovega razgovora z načelnikom štaba TO generalom Ožbojtom. O tem razgovoru je on obvestil tudi mojega predhodnika, to se je kasneje ugotovilo, čeprav je on primo predaje dejal, da o tem ne ve nič. Kjer je bila ta, je bilo to odzemanje orožja najavljeno. No, šele potem, ko smo dali na mizo ta ukaz generala Hočevarja, je predsedstvo reagiralo in poslalo v občine depešo, s katero se je zaustavilo podajanje orožja. Takrat je, to se je zgodilo 19. maja popoldne, na kateri občine so dešifrirale to depešo šele zvečer, ker je bila poslana po šifrah JLA. Ko se je verjetno prej prebral v Beogradu, kot pa tisti v občinah, ki so jo morali, pa še prej so morali poklicati šifrante, ki so bili rezervisti. Torej, formalno zaustavljajo razorožitve ni šlo tako, kot bi moglo, drugač bi Slovenija zadržala več orožja. Orožje glavnih organov za obrambo smo zadržali takoj, pravzaprav prvi dan, preprečili, kljub temu so ga nekaterim pobrali. Tudi v Kočevju, kjer je bil Tone sekretar za obrambo in je bil med prvimi, ki je potem protestiral in ki je bil tudi priča temu, to o tem bo verjetno sam kaj govoril, kako so odvažali to orožje iz skladišča in kakšno je bilo pojasnilo takratnega poveljnika občinskega štaba teritorialne obrambe, ko ga je Tone vprašal, zakaj dovoli, da se to orožje odvaža. Dejal je, ne, če bom prav ponovil, bolje, da to orožje odpelje lahko, da ga dobi Janša. Torej, zelo preprosto izrazil tisto dilemo, pred katero je bil in tudi svoje odločitev. V bistvu se mi je zdelo bolje, da je to v rokah JLA, kot da bi nova, prva demokratično izvoljena vlada, čeprav je imela do tega vso legalno in legitimno pravico, razpolagala s to, nam rekel, realno silo, ampak za sredstvi, na voljaju katere se ta sila lahko ustvari. Tone Krkovič je mene obiskal v pisarni. Potem, ko se je soočil z to situacijo doma v Kočevju in pač precej razburjeno, ne? Zahteval, da se nekaj naredi. V mnogih, ne v mnogih, ampak v 13 oziroma 14 občinah po Sloveniji je prišlo do situacije, ko poveljniki občinskih štabov v glavnem na zahtevo ali po podpori občinskih oblasti, ki pa ponekod tudi, če niso bile konstituirane in ta datum za razorožitev v Sloveniji je bil izjemno dobro izbran. Tisti, ki ga je planiral, ne, je natančno vedel, kaj se bo takrat dogajalo v Sloveniji in jaz dvomim, da so bili v Beogradu sami sposobni te stvari sestaviti skupaj, skratka so bili zelo uspešne pomagače tudi v Sloveniji. Tako da tudi v občinah ni bilo posod efektivne oblasti in marsikje so orožje odpeljali tudi zato, ker poveljniki občinskih štabov niso vedeli pravzaprav, koga bi vprašali. Ali pa staro vodstvo, ki niso imeli več pristojnosti, so pač rekli, da se s tem ne bodo ukvarjali. No, kakorkoli, izjemno majhna količina orožja je ostala, približno 30% pehotnega orožja. Po izračunih, ki smo jih takrat naredili, težko orožje pa je bilo pobrano praktično vse, oziroma ga je bilo večina že prej v skladiščih JLA, ki potem niso bile dostopne. Skratka, to je bila situacija, v kateri je začela nastajati manevrska struktura narodne zaščite. Prva vlada se je s to situacijo soočila, ne prvi dan, ampak prvo uro, ko je prevzela odgovornosti na svoje ramena. Po občinah so se s tem soočili takrat, ko so pač prišli ukazi in potem tudi kamioni armade, ki so to odvažali. Odpor oziroma organizacija, ki je začela nastajati kot neposreden rezultat ali kot neposreden odgovor te razorožitve,